Zdravo, tole je z kuhinjo okoli sveta. Danes je z mano kuhar Andrej, ki bo povedal nekaj več o današnji jedi. Sicer se danes selimo na Tajsko, bom pa kar besedo predal Andreju, da malo bolj v kuharskem pomenu pove, kaj točno bomo mi danes kuhali. Danes bom delal eno jed, ki jo sicer vsi poznajo. Gre za preprosto jed bližnjega oziroma daljnega vzhoda po imenu kari, vse tako jo pač mi imenujemo. Za razliko od nam bolj znanega, običajnega karija, bomo pa danes pripravili zeleni kari, tajski kari, v tega pa ne bomo dali piščanca, temveč morsko hrano oziroma ribe. Aha, vidim, tu imaš školjke, pa neke male ribe, pa neke malo večje ribe. Ja, v bistvu imamo tu par osličev, bradače, pa zelene klapavice, ki bojo dale pač našemu kariju največ okusa. Zraven tega bomo pa v kari ruknili pač kar veliko mero ribe omake pa shrimp pasta, da bomo ta morski okus še nekoliko bolj poudarili. Odlično, odlično. Tako da jaz predlagam, da kar začnemo. Glej, kuhna je tvoja, tako da kar začni. Torej, za pripravo našega morskega karija smo izbrali dve vrsti rib pa školjke. Torej, začeli bomo z osličom, katerega bomo sfiletirali. Razlog je v tem, da bomo fileje obdržali za kari, iz kosti in glave bomo pa naredili jušno osnovo, torej ribjo osnovo, s katerim bomo kari zalili, da bo pač ta imel še toliko več okusa. Ker večina ljudi ponovadi vzame samo fileje, kar je škoda, ker so dražji, plus tega zgubiš nekaj okusa. Še večja večina, kadar pa pač filira sama doma ribe, pa najverjetneje kosti sploh zavrže, predvsem pa glave. Samo filiranje, glih ni mačji kašelj, ne? Ja, zato bomo zdaj pokazali, kako se pač to naredi od blizu. Tako da, kar pozorno spremljaj, pa boš lahko potem ponovil vajo, ne? Andrej, kjer imaš pa to te male ribe? Koliko vidim? To so pa bradači, ki jih je gospa v ribarnici posebej priporočala za neke te morske obare, ali pa pač v tem primeru kari. Razlog je pa v tem, da imajo v mesu dosti joda, kar pomeni, da imajo bolj intenziven okus. Tako da, jaz jih še nisem jedel, ampak pač vse je enkrat prvič, da je treba probati. Zdaj filiramo te ribe, ne, samo plavuti strani in glavo in je to. Ja, načeloma bi lahko to ribo tudi sfilirali, ampak je škoda, ker je tako mala, da se bo pokuhala in če odstranimo glavo pa plavuti, jo lahko potem čisto enostavno ločimo od kosti in jo pač pojemo. Glave pa pač vseeno obdržimo za juho, ne? Za juho, ja. Oziroma v tem primeru jušno osnovo. Daj, okej, nadaljujemo. Si zdaj naredil, nekaj se je spremenilo. Kaj se je spremenilo? Gre, ne? Nekaj se je spremenilo. A ja, pingvin se bo, ja. Torej, zdaj ko imamo ribe sfilirane, bomo zakuhali ribjo osnovo. Uporabili bomo en majhen pisker, zaradi tega, ker ne delamo juhe, hočemo samo čim več okusa. Lahko bi uporabili vodo, ne bi bilo okusa, lahko bi uporabili vino, ne bi bilo tradicionalno. Zato bomo vino rajši vlivali bolj kasneje v sebe. Aha, ja. Torej vedno kuhaš z vinom, tudi če ga ne daš v hrano. Seveda. Torej v našo jušno osnovo nismo dali dobenih začimb, dobene soli, dobene čebulje, dobenega česna ali česarkoli drugega, zaradi tega, ker bomo itak v kari dali vse začimbe, ki so pač potrebne za okus. Iz jušne osnove pa hočemo predvsem samo ribji okus, tako da to je to. Če delamo pa juho, pa bomo valjda dali še kako čebulo zraven ali pa kakšne začimbe.
Zdaj počakamo, da jušna osnova lepo počasi zavre. Kuhamo 15-20 minut, da pač pridobimo okus. Če imate čas, kuhajte uro, 2 ure, 3 ure, dokler pač lahko, mi ga nimamo, ne? Tako da bomo kuhali 15-20 minut, da to lepo počasi vre. Potem se pa vidimo vmes, ko bomo začeli rezati čebulo pa pripravljati zelenjavo za kari. Čebula bo izključno za omako ali jo boš dodal že v jušno osnovo mogoče? Ne, čebula bo samo za kari, zato da pač damo zraven rib tudi pač nekaj zelenjave, ne? Ker je to pač zeleni kari je v bistvu eden izmed bolj pekočih karijev, zato je fajn, da je pač zadeva nasplošno tako bolj moška, ne? In čebula je resnično moška stvar, ne? Vidim, da se ti solze malo nabirajo. Torej medtem, ko se naša jušna osnova oziroma ribe osnova kuha, si lahko vzamemo čas, pa lepo počasi narežemo zelenjavo. Ja, zelenjavo si bomo pripravili vnaprej, zato da bomo potem, ko bomo delali kari, lahko vse skupaj končali čim prej. Zraven čebule narežemo tudi melancane. Tu vidim, da imaš kar različno velikost teh bučk. Je to pomembno ali vseeno? Ja, načeloma je taka velikost običajna, ampak danes smo pa videli na tržnici tudi te malo manjše melancane oziroma jajčevce, ki spominjajo bolj na tajske jajčevce oziroma melancane, kakokoli pač vi to imenujete. Tajski jajčevci oziroma melancani so pa pač neke take velikosti pa običajno zelene barve. Tako da bomo namesto tega velikega uporabili te male, da bo vse skupaj malo bolj pristno, ne? Azijski so manjši. Ja, jaz mislim, da je nasplošno znano, ja, da je v Aziji vse malenkost manjše kot v Evropi. Aha, no. A veš, kaj je to? To je pa petruš. Kaj? Petruš. Ali peteršilj. Ne, ni peteršilj. Kaj pa je to? Sicer Koriander? Ja, tudi znotraj male kuhne eni še vedno zamenjujejo peteršilj s koriandrom. Ki je zelo podoben. Ja, Kaj te vem, no? koriander ima dosti bolj take majhne, debele, delikatne liste, mislim široke, ne? Pa čisto drugačen vod. Mislim, da nima sploh prav. Ma. Če primerjam s peteršiljem, ne? Da malo to zmučka, tako da vidim. Okej, imajo. Ma čisto drugačen vod, ne? Torej, Lajično oko mora v bistvu kar paziti, da ne zamenja na lastnem vrtu tega recimo. na lastnem vrtu težko, mora pa v bistvu lajično oko mora paziti, da bo sploh našlo koriander v trgovini, ker ga pri nas težko dobimo. Običajno se dobi v Šparu ali po Mercatorju v lončkih posejeno. Sicer ga pa smo danes čudežno očitno samo za to oddajo našli na tržnici svežega, običajno ga ni. Tako da hvala Bogu, da je, ker to je ena izmed tistih začimb, ki res paše na vse te tajske karije. Torej osnovna začimba za kari, v bistvu, bi lahko rekel. Ja, sploh kadar govorimo o zelenem kariju, v bistvu je nasplošno za kari treba povedati, da če se dela doma, se ne uporablja običajno prašek, večna začimba v prahu. Da imaš pa notri pasto, ne? Ja, tu pa pač imamo pasto, ki se da dobiti, recimo to pasto smo kupili v trgovini Svilna pot, kjer pač imajo vse te zadeve, med drugim je tudi tajske začimbe in paste in tako dalje. Ja. Peteršilj ima pa bolj zarezan list. Da ni na okroglo, torej. Je pa delikaten, le tak je delikaten. Peteršilj pa ni tako delikaten. Torej mora plapolati po zraku, da ga zmigaš. Ja. Pač če imaš koriander, ne, pa nisi ziher, če je koriander ali ni, ne, pa če ti on je odpovedal, ker imaš korono, ne, ga daš v sapico vetra, ne, in če tako plapola. Je koriander. Ja. Okej, ja. To so ti tips and tricks, ne, velikih mojstrov. Ja. Mislim, če ga pa ne bi dobili na tržnici, bi pa uporabili peteršilj, pa bi rekli, da smo uporabili koriander in lajično oko sploh ne bi vedelo razlike. Ta juhica bo, ne? Tako s nami, ja, pa bom. Torej, ko je juhica kuhana,
oziroma Jušna osnova. naša jušna osnova, ja. Jo odstavimo. In se lahko lotimo v bistvu Rib, ne? rib pa karija. Nice. Torej boš te ribe zdaj popekel? Oziroma, Ja, te ribe bomo zdaj najprej popekli, poleg bomo odstavili. Popeči hočemo zaradi pač okusa, ki se bo nabral v ribah, zaradi karamelizacije. Obenem pa hočemo v loncu, kjer bomo bolj delali kari, da se določene zadeve primejo, pa se ustvari pač ta tako imenovan fond, ki bo dal še dodatni okus pač vsemu skupaj. Danes bomo uporabili kakšno olje? arašidovo? Arašidovo olje, ja, ker drugega nimamo. V bistvu tisti, ki pa pač delajo ta kari, lahko uporabijo kakršnokoli olje. Motornega ne. Motornega ne, ja. Ampak glede na to, da že ima sam kari ful okusa, pač je lahko tudi čisto običajno, ne vem, repično ali pa sončnično olje. Svinjska mast tudi najverjetneje, ne, glede na to, da pač se dela ribji kari. Kako smo z oljem? Kar konkretno količino? Ali Ja, pač ga lahko damo malo več, zaradi tega, da se pač ribe ne bojo toliko prijele. Aha. Tule verjetno do kar visoke temperature olje zagrijemo, pridemo ribe, no, da ne glih razpadejo, potem nima to veze. Res je, ja. Pa pač pozorni smo na to, da piskra ne preobremenimo z ribo. Aha. Torej damo pač postopoma ribo not, pa potem dajmo ven. Ker če bi dali vse naenkrat, bi pač bilo preveč in bi se začelo vse mešati in razpadati. Aha, prve ribe grejo noter. Tu smo dala bradača. Ja, ja. Torej, zdaj si dal v bistvu pražiti, oziroma ne pražiti, pet zelenjavo. Ja, prvo rundo zelenjave, najprej čebulo pa melancane, potem bomo dali še bambusove vršičke Je zraven. to vložena paprika? Ne. Bambusove vršičke. Ja, bambusove vršičke. Kje se da to dobiti? Je, mislim, sestavina, ki jo moraš kar iskati po trgovinah, ali je dostopna v bistvu skoraj do vseh večjih Vse posod. Dokaj brez okusa, no. Kaj naj rečem? Tekstura pa dejansko paprika podobna, samo ni kislo. To popečemo, zdaj značilno tajsko je, v bistvu že nekaj desetletij ali pa stoletij, da se namesto soli uporablja ribja omaka Aha. iz fermentiranih inčunov. Boš probal? Lahko, zadeva verjamem, da je fej slana, ampak lahko. Dobro, ne zdaj mi ful da tega. Ja. Je kul. Da v bistvu uporabljamo to namesto soli, Imam rad inčune, ampak pač zakaj? Krkam Ker sem rad. da dosti več okusa zraven soli, po drugi strani pa zaradi tega okusa, tudi če v receptu kaj zafrknemo, je tako kot v Sloveniji vegeta, ne? Vse So pač zapolni okus, pa pač še pač. Ja. Je pa pametno, da to delamo po korakih, zraven pač naše zelenjave, oziroma tega, ko se pač dela kari. Zato da na koncu ne bo vse preveč pač slano, ne? Preveč inčunasto. Preveč čunasto. Je pa fajn, da pač se deva sproti pomalo, zato da pač dobijo vse sestavine nekaj okusa, ne? Plus tega, da hočemo, da čebula pa melancani spustijo nekaj vode, sol pa pač pripomore. Torej, v bistvu, ne vem, kot smo navajeni, mi, kot se s kuhinjo ne ukvarjamo na nekem nivoju, takšnem bolj profesionalnem, ko vse na koncu solimo, glih ni priporočljivo, ne? Ne, vedno je priporočljivo, da se stvari solijo sproti. Torej, recimo meso sproti, potem zelenjava. Ja, recimo, če, ne vem, pečeš čebulo, soliš čebulo. Daš zraven meso, soliš meso. Daš zraven vodo, soliš vodo. Ja, Ne? pač v nekih normalnih količinah, ne? V bistvu je priporočljivo, da se vsak korak posebej začini, ne? Zanimivo.
Zdaj pa v bistvu zelenjavo to pražiš, veš, Zelenjavo popražimo toliko, da pač malo postekleni, Aha. pa karamelizira, torej postane zlata rjava. Ko bo to ratalo, bomo pač dodali kar odcejene bambusove vršičke. Torej, če bi to bila, če bi bil slovenski izdelek, bi bila očitno paprika. Zakaj? Zato, ker pač čebula pa menancani nimajo toliko blaga v sebi, kot bambusovi vršički, ker so vloženi. In ko bomo to dali zraven, bo pač potegnilo to, kar se v bistvu zdaj karamelizira, pa nabira na podno, ne, bo to potegnilo gor. to sočno. In ja, se bojo vsi okusi začeli sproščati. Ne. Bambus. In ga dodali pač našim melancanom. Se da ta bambusova voda za kaj uporabiti? Najverjetneje, ja. Da čisto tako vprašam, ne? Da ne zavržeš sestavine. Načeloma bi lahko dal zraven, pač vliv, ampak mi imamo za to ribjo osnovo. To zboljša varianta. Tako. Tako. Damo česen. Zdaj pa imamo tu pač eno zadevico. To je tudi premočnega okusa in vonja. Ja. Tu imamo shrimp paste. Tega pač damo toliko, da pač dobi še vse skupaj malo bolj po morju okus. S tem verjetno ne pretiravaš. S tem ne pretiravamo. Je težko dostopna sestavina. Ne, v bistvu tako sem rekel, vse te sestavine, ki jih danes uporabljamo, se dajo dobiti v Sloveniji v trgovinah. Mi smo pač naše sestavine dobili preko svilne poti, zato ker pač imajo največjo izbiro teh azijskih, tajskih, japonskih sestavin, pa pač si res lahko zbereš, kaj boš imel, ne vem, karijevo imajo pač več kot 3 vrste, tako kot recimo v šparu. In če se odločiš recimo, da boš delal zeleni kari, ga recimo v šparu sploh težko dobiti. To je že verjetno bolj specifična zadeva, ne? Ja, pač tako sem rekel v začetku nekaj drugega, mislim, ne toliko tipičnega kot ta rumeni ali pa rdeči kari, ki ga pač mi poznamo. Ja, je to zbolj pogosto. Tako je s česnom, mislim, moraš tukaj paziti, šparati na njemu, lahko pač čisto... Načeloma ima česen dosti okusa, tako da ga ponovadi pač šparamo, ampak kari pasta ima še toliko več okusa, tako da ni treba biti toliko pazljiv, koliko ga daš. Mi smo ga zdaj pač dali en strok, je pač bil veliki strok. Tisti, ki ne marajo okusa česna, ga lahko dajo manj, ne? Ampak mi Mi imamo radi česen, ne? tako da... Česen je zdrav, sploh za zajedavce v črevesju, olje, podobne zadeve. Ja, če je. Pač našo kari pasto zraven, ki pač hočemo, da se malenkost popraži, preden jo bomo zalili z jušno osnovo. To je bo spakirano, tako. Ja, kari pasta pride pakirana v vakuumu, zadevo pač odrežemo, toliko da jo lahko iztisnemo ven. To je takšno zgareno. Pa ja, da prav, če že vse probam, še prav to, ne? Funje, ja. Tudi zelo intenzivna sestavina. Ampak ja, malenkost pekoča. Se pravi, proti temu česen nima zabure. Malenkost pekoča, niti ne malenkost, kar fajn pekoča za mene, ki ne uživam pekoče hrane. V glavnem, za eno osebo, recimo na porcijo, ki pač ni tako navajena karija, je to čisto dovolj, ne? Mi bomo pač danes dali malo več, ne? Recimo za eno tako pest, pa bomo potem recimo še dodali, če bo treba. Definitivno, če mogoče kdo ni pekočega toliko navajen, naj malo z tem špara in ne doda toliko tega. Ker zdaj, ko sem probal čisto tako, brez kakšne jedi, koncentratu, je zadeva kar res pekoča, no. Ja, samo mora pa biti, veš?
Ja, to je res. Tako, v bistvu zdaj, ko smo dodali kari, lahko zalijemo še pač z našo jušno osnovo. Divja, divja. In zdaj, ko smo pač dali to, pa še bo to pač povrelo, pa ko bomo dali še kokosovo mleko zraven, bo ta podlava v večini spustila, pa dala predvsem okus. Veš, gre se za to, da pač 5% okusa, 5% veš okusa, da ga pač gradiš na nečem, ne. Okej. Tako, zdaj bomo pa pač k našemu kariju dali še to. Kaj imamo to? To mi izgleda kot špargel, nek podobno, ampak ni, ne? Ni špargelj. Ni, ne? Tu imamo limonsko travo, ki pač... Jo poznamo iz Radenske, tudi med drugim. Ja, v bistvu ja, Radenska pač ima gazirano vodo z limonsko travo, ki, mislim, limonska trava se pač običajno tudi dobi v trgovinah v posušeni verziji, v prahu. Ta je dosti bolj aromatična, tako da, če se pač potrudiš, pa jo najdeš v neki trgovini v celi obliki, zmrženi obliki, toliko boljše, drugače gre pač tudi ta verzija v prahu. Zadeva se nasecka. Torej, jaz mislim, da za naše 3-4 porcije bojo 3 stebla popolnoma dovolj. Tu smo bolj kregali, vse za eno steblo. Naseckamo, zato da pač bo več okusa spustilo, prerežemo na pol. To zadevo potem vzamemo ven iz karija, zato pač ne režemo na malo. Nisi v bistvu narezal, ampak si samo... Samo naseckal, ja. Torej do polovice, da ampak vseeno ostane v celoti, Ja. da spusti. Nasecka se pač glih toliko, da ja, spusti sok, ne. Aha, okej. Dobro, po mizi, mi ne rabimo spuščati, skoka je boljše, če damo to v pisker, ne? smo dali v pisker. Torej, tako sem rekel, to zadevo bomo pol čisto pri koncu vzeli ven. Zdaj bomo dali še pa noter sušene limetine liste. Liste limete, ki pa v bistvu niso listi limete, te zelene limete, ampak gre v bistvu za čisto nekaj drugega, je pa pač tradicionalna tajska začimba. Tako da še posebej v, ne vem, morskem kariju gre super zraven, ker pač da neko noto svežine. Okej. Dejansko pa ima kar fajne. Sveže, ne? Ja. Torej, tako sem rekel, ribjo omako devamo postopoma. Zdaj, ko smo dali pač v naš napol nared kari, vse pač te liste limete, limonsko travo, bla bla bla, ne? In poskusili, če je pač dovolj začinjeno prvič z karijem. Zdaj smo ugotovili, da je, ker si se skoraj zadal, ne? Ja, ker divje. V bistvu lahko zdaj malo pretiravamo s karijem, ker pač potem pride še vsej polovico toliko mleka not kokosovega. Torej, v bistvu, če zafrkneš z preveč karija, da Ali je pa prepekoče, začimba, lahko v karkoli. bistvu izravnaš nekako z Ja, kokosovim mlekom, ker ne? potem se še da dosti kokosovega mleka zraven, ki jo okej. nevtralizira vse skupaj. Ampak, če je že zdaj premalo slano, je pač ključno, da solimo. Spet pač z ribjo omako. Poinčunamo. Ker zdaj hočemo pač res intenziven okus, ki bomo pol ga nevtralizirali z kokosovim mlekom. Okej. Vidim, da se tudi že gosti to, kar... Ja, kari dejansko dosti zgosti omako tudi. Ja, vidimo, te da probamo zadevo. Tako je, malo ima zadnji, ne? Samo njih pa tako hudo, ko prej tale Ali čisto? čista pasta, ja, tega ne, zelenega karija, ne? Ni tako slabo. Mislim, da bo z mlekom pol fantastično. Glih prav, ne? Zadnje prišlo. Zadnje je prišlo, zdaj je, veš komaj, zdaj je zagrablo. Pri kokosovem mleku je pač spet pomembno, da vzamemo
čim boljšega. To. Ker če gledaš, da se bo dalo... Ful gosto, ja. Polovica karija bo kokosovo mleko, kar se tiče količine. Tako da hočemo, da je pač res dobre kvalitete. Tudi če greste v Špar kupiti kokosovo mleko, kupite tistega malo boljšega. Mi uporabljamo tega, ker se mi zdi pač po izkušnjah, ko smo delali kari, nekako najboljše. Mislim, dejansko dobiš gosto, tako svilnato neko teksturo. Da te zmotim, tu so notri v bistvu, tako kot je kokosova moka, recimo so ti koščki čist mali noter, ali je to čisto tekočina? Ne, to je čisto gladko, če pa ga imaš na fejst mrzlen, se bo pač ločilo, se bo strdilo, od zgoraj se bo pa pač naredila ta bolj redka tekočina, ne. Mi ga zdaj nimamo tako zelo, pač na mrzlen, torej je pač v tekoči obliki in ga bomo dali pač kar takega v naš kari. Torej recimo, da je zdaj do polovice lonca, ta osnova za kari, hočemo kokosovega mleka še vsej pač enkrat toliko, kot je pač tega. Moramo pa računati, da bo še prišla riba not, tako da lahko kar pač načelno v našem primeru zafilamo cel pisker. Je pa isto bele, če zbarve, pa v bistvu normalno mleko. Evo. To se je dosti slab, do liter si v bistvu dal zdaj noter, ne? Ja, to je zdaj liter. Naš kari zdaj premešamo. Zdaj, ko smo na tej točki, ko je kokosovo mleko povrelo, pa se vse skupaj malo zgostilo, zreduciralo, napojilo pač vseh teh okusov, je fajn, da vzamemo, pač če smo slučajno dali svežo limonsko travo v kosih not, da jo vzamemo ven, ja. Ker pač naslednji korak je, da bomo dali noter ribe in je fajn, da se pač znebimo tega, kar pol načeloma ne bomo jedli, ne. Torej, v bistvu ni tako ni užitno to za jesti kot tako, ali je, pa pač ni zdaj lik najbolj vkusa ali kakokoli. Ni najbolj prijetno, je užitno, če bi ful na malo zrezali, bi lahko jedli, ampak zdaj, ko je pač v takih kosih, je dosti lažje pač ven vzeti teh par kosov, ker načeloma tudi ves okus, ki je pač bil v limonski travi, je zdaj pač ponovno. Tako da ponovno ne sesekljat, ampak nasekljat. Da ne razpade, ne. Tako, da zdaj v bistvu, ko imamo pač to konsistenco, lahko damo to not, kar bo naredilo naš morski kari, dejansko morski ribe. Nice. Ribe pokuhamo glih toliko, da so kuhane. Torej 2-3 minute. Še školjke, ne? Zadnjo minuto bomo dali še školjke, ja. In bo počasi naša jed končala. Na tej točki, zdaj ko se pač še riba malo pokuha v tem kariju, lahko v bistvu povemo, da je kari čisto naša beseda. Oni načeloma karija kot takega ne poznamo. Mislim, ne poznajo. Kako pa mu rečejo? Hinšua? A veš, vsaki jedi oni rečejo neko svoje ime. Okej. Mi pa imenujemo kari vse, kar pač pride od vzhodne polovice, pač od naše vzhodne polovice. Lažje je, ne? Ja, lažje je. Mislim, tako da recimo, če si predstavljaš, imamo mi bograč, imamo golaž, imamo joto, imamo pač karkoli, kar je na žlico in temu recimo pravimo ena lončnica ali pa kaj takega. Tak mi imenujemo vse, kar pride od tam, pa kar je načeloma na žlico, kari, ne? Tako da to, da mi danes delamo zeleni kao morski kari, tajski kari, je čisto pač, kako bi rekel, naša izmišljotina, ne. Oni bi to imenovali drugače, ločijo se pa karije načeloma po barvi, tako kot sem prej rekel, rumeni, rdeči, zeleni. Imajo pa potem tudi vsi predeli, v tem primeru tajske, potem glede na začimbe, tudi svoje vrste karija. A veš, če imaš ti zelen kari, še ne pomeni, da so vsi zeleni kari isto naredi. Torej, imamo čist druge sestavine, recimo. Recimo južni del ima druge sestavine, kot pa ima recimo severni del, pa je lahko zeleni kari. Tako da, v bistvu to, kar mi danes pripravljamo, je
zeleni kari, ker pač smo uporabili zeleno tajsko pasto karija, ampak kako bi pa to oni imenovali, če bi tako recimo naredili, Ja. je pa pač stvar debate. Čas. Morski von je. Zadnje 2 minute, da dodamo pač v naš Zdaj kari piješ školjke, še ne? školjke. Tu imamo zelene dagnje. Ja, to so zelene klapavice, ki bodo dali še pač nekaj več okusa, nekaj slavnosti. Kaj pa recimo zdaj razlika med črnimi in zelenimi, tako na oko vidim, da so te večje, ne? Ja, zelene imajo dosti več mesa. Aha, Naša kari čorba je kuhana, tako da odlično. In da se ta tekočina dokaj tudi zgostila, da zelo fajn izgleda. Moš školjke pozavno dati? Evo, to. fajn je, da zadevo postrežemo še pač s čilijem. To je seveda opcijsko, če kdo mogoče nima rad preveč pekočo. Nič tega projem. Zgleda odlično. To ribo, da dobim ven. Malo koriandra zraven. Tako je. Res so bogati okusi. Odlično. Sicer malenkost pikantno, ampak vseeno gre skozi. Tako da tudi za mene, ko nisem ljubitelj pikantne hrane, definitivno dobro. Zelo super. Če boste kuhali po recepturi, ki je tukaj za nas pripravil Andrej in po teh njegovih metodah in priporočili, mislim, da boste na istem nivoju. Vseeno tako dobrem. Vsaj na tako dobrega, samo tako dobrega. Naša prva oddaja s kuhinji okoli sveta je pri koncu. Danes je naš Andrej za vas pripravil tajski morski kari. Zelo je odličen, hvala lepa. Bi še kaj dodal na tem mestu? Mogoče? Mislim, mi imamo zdaj dva slogana. Enega so nam banali, ker je bil preveč političen. Make food great again. Jaz mislim, da greatness is pač tu nedvomljivo prisoten. Drugi je pa cook a little something. Cook a little something. To je bolj catchy. Ja, Bolj catchy. tako da skuhajte.